mislim, na junijski sejmet, točko, ki je bilo še podrobno in tudi poročal o tem, kaj se je zgodilo z mojo relacijo z Tihopom, kljub temu pa mislim, da bo šel nekaj stavke, če podaš pri točki aktivnosti pri izgradnji vodnega bazena na Krškem. Izvolite. Ja, tako je poročeno že na projektni skupini v mesecu februarja, mislim v marcu, da so bili terminski plani določeni in sicer je bil terminski plan je bil določen na osnovi tega, kako lahko od VIP-a pa pričakujemo oziroma od drugega lahko pričakujemo njihov odgovor. Govorili smo se da do konca maja oziroma začetka junija, tako da se tudi na predlog nekaterih svetnikov, med njimi tudi Jožeta Habinca, za junijska seja pripravila gradivo, da bi svetniki odločali o lokaciji bazena oziroma o novi lokaciji bazena v Krškem. Prej se bo pa seveda sestala projektna skupina, jaz previzirala, da je do 9. junija, do začetka naj bi bil ta odgovor od VIP-a ob območju, ki bi bilo večje, kot samo tiste dve pacijene, katere smo naslednji. Planiranje je za junijsko sejo končno način, če se vračamo na staro lokacijo in na začetek tega natečaja za območje, kakšno bo vprašanje z VIP-om. Zelo kjepen je vrano razgovor in 7. maja imamo in novo termino se stane isto, da bo bilo tekle tedno in se dobil z predsednikom tudi vlade Češke, vendar se je zgodil tudi finale hokejskega prvenstva, da ne vedeli smo jedan, kjer so mislili, tako da je zadeva zemlja spremenjena, v tem tedno celih se prvo zgodil, kjer ne dobiva in vrno, kjer povoje za komisiri, prejako lokacija, prej se čemo bo značajnega poslova. Zdravljate, zvolite, zvedočki razpravo, odpiranja. Bazen se bo izključno, bazen se bo projektiral,
širina, če je dajmo vsak narodni vrtjo širino, potem može. Danes pa ne moremo nič delati, danes ne moremo nič tam in proizvodna, niti ne moremo parka, niti ne moremo proizvodna, niti ne moremo bazena, niti ne moremo proizvodna, niti ne moremo proizvodna, nič. In zatem, če bi pa nam dal zeleno luč, da se razširimo, je tisto misliti, da dobimo obos v zadi, ideje, vse v prvšem linijo na mizo, ker nismo v projektni skupini imeli tudi naloga naprej. Kje? Kje najde parkirišče? Železnice ne da, nikom ne da, ti se v vodo pada. In če gremo v izgradnjo bazena, jaz smo pa v nekem roku, potrebuje tudi ta parkirišče. Zatem se pogovarjamo, da bi potem ne zdaj potrošimo podobiti, pa da je bomo in bomo dejansko v bazenu mesečan. Jaz če znam brati zapisnik, na Vipo bo ne bo nobenih parkirišč. Se pravi, da je treba parkirišče iskati druge. Moj predlog je, veliko ceneje, veliko bolj enostavno, kjer bo odišel kup pa parkirišče pred potem, ko ne zdi. Ne, prodaj, da mislim, da vse bo imeli, da bi nekaj. Jaz predlagam, da smo dobro prazni pravno. Zdaj, to bo, kar je potrebno sedaj narediti, je sprememba v OpenAI-u, se pravi, občinskem prostorskem načrtu, da bomo določili območje. Iz teh pogovorov, ki smo se na skupini pomenili v razgovoru za Vipavo, bomo določili, kateri del območja, ki je dan v okviru proizvodne, je moč in smemo tudi ob njihovem soglasju spreminjati v prostor za šport in rekreacijo, poleg območja, ki je naše, se pravi bazen. In tu je zdaj ta postopek. Kaj bo se notri, glede na to, da gre za objekt javnega pomena, ki ima tako veliko vrednost, smo po zakonu dolžni narediti javni natečaj in v tem javnem natečaju da se bodo določene vsebine. Ali bo v tistem območju inženirjenja stroja šlo za obnovo, ali šlo za rušenje, ali se sploh ne bodo posegati, to bo prineslo natečaj. In ta natečaj, kot smo rekli, bomo na naslednji seji poleg sklepa, da določimo območje, ki upam tudi že za soglasje Vipava, se bo po eni strani peljal postopek sprejema in sprejema OpenAI-ja, da bo iz površine za proizvodno, kar je celotno, določil, koliko tega je možno spremeniti v šport in rekreacijo in bomo dobili namensko rabo. Skozi natečaj, ki bo paralelno potekal, bomo dorekli vsebine, ali bo tam še kaj več, ali bo to na tem območju, kaj bo, bomo ne vem, mogoče v ozadju gasilske enote, poklicne gasilske enote, naredili še prostor za poklicne gasilce, pa ne vem, še kakšen poligon, ali pa kaj, bomo videli nekaj z tega. Kar se tiče pa zelenice, ki so bile pa zanšene, zarušenje, nismo govorili o tem, kako se gospod Šolc, govorili smo o tistem delu, ki ni je, ki je to Kumarija. Mi smo tega območja predvideli za rušenje zadnjič pri spremembi Vupa Vipav, ampak je bil tisti del, ki je od tistega dela, ki se sedaj že začel rušiti, da bi pa po pravi del proti bazenu področje Kukarije. Mi smo zdaj sprejeli, da je to možno, da se smemo rušiti, za to območje pa še vedno proizvoda in nebene spremembe opcije, da to se dajmo tako čakati. Za novim OpenAI-jem bomo pa tudi bolj tako posegljeno ta prostor, in kot smo že rekli, dobro s Vipavom, poskušali seči tudi dogovor, ki bomo zbolj kupo tega področja, ker ga bomo trebali dobiti tudi vlastništvo, da pa potem ne sam planiramo, potem pa bila tudi kakšna svetla na tem. Torej se predlagam, da več o tem spregovorimo v naslednji mesec, dobro ne do točko, in tam se bomo zopet, mislim, da ne bo še nobenih razlogov in potrebe, da bi takrat že projektirali ali buke, že ne vem, kaj pači, ali ne vem kaj, ali ne bo, bo to vse na tem območju. Ker je to postopek natečaja, podobno kot knjižni, za kaj bomo tistem postopku dobili več rešitev, na koncu tudi izbira med rešitvami, ki se nam razdelajo pametno. Nisem prepričan o tom, da nisem spet tudi vemo, kaj bomo tu moci zbrali, kaj nam pa tudi tisti, ki smo natečaja za režim, priporočaj, če paš bomo nekaj. Eno zadevo, mi smo se dogovarjali, da je v tej urbeni točki informacije o obeh zadevah v zadevno knjižnici. Dogovorili smo se, da ne bo na vsakem, ampak mogoče na junijski bilo pa dobro, da je informacija vključila v knjižnici. Lahko točko 4 zaključimo. Hvala lepa, da sem že rekel.